Spoštovani gledalci, lepo pozdravljeni v oddaji V družbi z Jezusom. Tokrat pa gostimo vam že znani obraz. To je duhovnik Salezijanec, magister Janez Potočnik. Dobrodošli, gospod Potočnik, v naši družbi. Naše gledalke, gledalci vas že dobro poznajo, saj ste pravzaprav naš redni sodelavec, ko mašujete za nas, za naše gledalke in gledalce v živo ob 12. uri velikokrat. Tako da na tem mestu se vam najprej zahvaljujem za to vašo službo. Najlepša hvala za pozdrav. Tudi jaz iskreno pozdravljam vse gledalce televizije Exodus. Moram reči, da ko sem pred 5 leti prišel v Maribor, v Don Bosco center, in potem čez nekaj let, ko smo se malo dogovarjali glede možnosti maševanja tukaj na televiziji Exodus, smo z veseljem sprejeli to pobudo, tako da Salezijanci iz te Don Boscove župnije na nek način mašujemo ob četrtkih, tako se tudi lažje dogovorimo, če eden ne more, pride drugi. Ampak sem vesel, da smo tudi na ta način povezani tudi z mnogimi prijatelji, znanci, sorodniki, tudi na ta način. Prav na današnji dan pred 5 leti ste prišli v Maribor za župnika v Don Bosco center, tukaj v župniji Radvanje. Ta center ste pravzaprav načrtovali veliko časa, potem ste ga pa gradili v precej težkih ekonomskih razmerah, v finančni, gospodarski krizi. Kako je uspelo vse to? Katere dejavnosti pravzaprav danes vse imate v Mariboru? Ja, res je. Prav na današnji dan na God Svete Klare, 11. augusta, sem prišel spet na Štajersko, kajti sam prihajam iz Zgornje Savinjske doline, iz Zgornjega grada. Po končanju osnovne šole sem šel k Salezijancem, najprej v šolo v Želimlje. No, potem sem v glavnem študiral in deloval, rečemo kar na Krajnskem. In pred 5 leti, ja, na današnji dan, z veseljem prišel v Maribor, v Don Boscovo župnijo oziroma Don Bosco center. Res je, že za stoletnico Don Boscove smrti smo želeli zgraditi Don Boscovo cerkev kot prvo Don Boscovo cerkev v Sloveniji. Namreč 2 leti pred tem, leta 1986, smo na povabilo mariborskega škofa Krambergerja prišli v Maribor. Moram reči, da smo imeli parcelo kupljeno že pred drugo svetovno vojno. Pred drugo svetovno vojno, tam proti koncu 30. let, ampak takrat nam očitno ni bilo dano oziroma ni bil tisti pravi čas. Ampak to ne to parcelo? Ne, ne. Drugo, ne, drugo, drugo parcelo. Tisti, ki poznajo Maribor, je bila tudi na tem področju, lahko rečemo, tabora blizu sedanje trgovine Mercator ob ulici Proletarskih brigad. No, v glavnem, seveda, v letu dveh po našem prihodu v Maribor nam ni uspelo, ne vem kaj. Edino, dobili smo eno malo večjo hiško, kjer je bil včasih vrtec in tam začeli predvsem z župnijskim poslanstvom. To je bilo obdobje, ko je bilo okrog tega vrtca oziroma tega našega središča ogromno, veliko, skoraj novih blokov, ogromno mladih družin, tako da so bila prva leta pastoralno zelo, zelo, zelo živahna. Danes skoraj nepojmljivo, sploh za Maribor, da smo imeli 50, 60, 70 prvoobhajencev ene generacije in tako naprej. Seveda potem želje so bile velike, sklep salezijanskega vodstva in sploh salezijancev takrat je bil, da pač tukaj mora zaživeti Don Bosco center oziroma, da tukaj moramo zgraditi Don Boscovo cerkev kot prvo cerkev v Sloveniji, ampak potem smo naleteli na mnoge, mnoge ovire, politične, zazidalne, prostorski načrti, spremembe lokacij. Nekje smo dobili dovoljenje, pa smo videli, da je predaleč, premajhno na lokaciji druge župnije, kakorkoli. To se je vleklo in vleklo. Potem smo na tem delu, ki smo zdaj, po božji previdnosti kupili eno parcelo,
In ob tej parceli smo potem začeli pridobivati še druge parcele, kupovati, menjavati. Nekaj smo dobili iz denacionalizacije za tisto parcelo pred vojno. Potem smo tukaj pač morali urejati vse papirje in tako naprej. Ja, in potem, ko se je zgodil ta gospodarski zlom ali problem financ v letih 2010-2011, smo mi leta 2011 začeli graditi. In to je bilo obdobje, ko je bil edini Žerjav v Mariboru pri nas. Ja. Seveda moramo reči tudi to, ne? Temeljni kamen smo pa blagoslovili že zdavnaj prej. In sicer, ko je papež sveti Janez Pavel II. Drugič prišel v Maribor septembra 1999, je tedaj tudi blagoslovil naš temeljni kamen. Uh-huh. Ja. Tako da danes se dogajajo tu različne stvari v vašem centru. Tukaj imamo župnijo svetega Janeza Boska, potem tako, ko je bilo možno, smo več delali tudi z mladimi, imamo mladinski center. Potem, zdaj v zadnjih letih smo dobili strani škofije še tudi povabilo, da upravljamo sosednjo župnijo Radvanje, ki je pod Pohorjem. Potem kmalo po prihodu v Maribor, ker ni bilo prostora na tisti majhni lokaciji, mali hiški, smo kupili še eno počitniško hišo na Pohorju, sedanji Dominikov dom na Pohorju, in marsikakšne dejavnosti potem tudi tam imeli. Uh-huh. Seveda, naš domovski center zdaj v Mariboru še ni dokončan, ker je bila torej velika, velika investicija oziroma velika stavba. Tam imamo zdaj končano cerkev, pa prostore za bivanje in nekaj prostorov za mladinski center in za župnijske prostore. Uh-huh. Seveda bi radi te prostore, ki še niso dokončani, namenili še kakšnemu poslanstvu, pa lahko rečem, da smo trenutno v fazi razločevanja, po drugi strani pa tudi materialnih sredstev oziroma finančnih sredstev zaenkrat ni, se pravi, se morajo stvari malo poklopiti, da bomo mogoče lahko tudi te prostore, ki so še neuporabni, uporabili in jih namenili za neko poslanstvo, ne vem, mogoče vrtec, mogoče del glasbene šole ali kakšna druga oblika poslanstva za mlade. Koliko sobratov vas deluje tukaj? Trenutno smo štirje, prihaja pa k nam še eden, zdaj tako, da nas bo pet. Župnik, potem kaplan, ki je vodja mladinskega centra, potem ekonom skupnosti, ki upravlja tudi Dominikov dom na Pohorju, pa dva duhovna pomočnika. Je želel vaš ustanovitelj, sveti Don Bosco, da ste bratje skupaj v skupnosti, da vas je več skupaj? Ja, to je v bistvu eden od pogojev našega redovnega življenja. Glede na to, da ste pač usmerjeni v vzgojo in izobraževanje mladih, ne? Tako, ampak tudi mi imamo pravili kot stari meniški redovi, da morajo biti določeno število sobratov skupnosti. Ja, da skupaj živimo in delamo in molimo in tako naprej. Tu na nek način kažemo tudi sedanje družbi, če hočete, ne, tudi našim družinam pomen skupnega življenja. Že ste omenili, da danes v cerkvi praznujemo god svete Klare Asiške. Ja. Danes je tudi 50. obletnica smrti mariborske kandidatke za svetnico, ja, Božje služabnice Cvetane Prijol. Koliko se kaj salezijanci ob vašem Don Bosku, ja, navdihujete tudi ob drugih likih svetnikih katoliške cerkve? Ja, zdaj je tukaj kar zanimivo področje. Jaz sem ravno o tem začel razmišljati danes zjutraj, ko sem imel svetomašo, da smo v Mariboru pravzaprav blagoslovljeni z našimi svetniškimi kandidati. Najprej imamo tukaj škofa Slomška, ki je že blaženi. A ne? Potem imamo, kot ste rekli, Božja služabnica Cvetano Prijol. Moram reči, da jo še premalo poznam, ampak da sem sklenil danes, da grem pogledati njeno rojstno hišo. Lepo.
Potem verjetno tudi vedo tudi gledalci televizije Exodus, da je v Mariboru bil rojen Božji služabnik Andrej Majcen, ki je pa moj sobrat Salezijanec. Z njim sem živel v Ljubljani, mislim, da 12-13 let, soba poleg sobe, k njemu sem hodil k spovedi. Tako da tudi to je izredno pomenljivo. Tudi študirajo v Mariboru na učiteljišču. Ne? Tako da mislim, da Mariborčani kar potrebujemo tele svetniške zglede, pa da ne govorim samo o teh, mislim pa, da je eno področje, ne samo, da bi mi še bolj spoznali, če rečem, Božjega služabnika Majcna, pa Božjo služabnico Cvetano Prijol, ampak imamo tukaj še eno armado mučencev. Maribor je po moje mesto ali pa kraj v Sloveniji, kjer je bilo po drugi svetovni vojni pobito ogromno ljudi. Ne samo na Pohorju, tudi tujih vojakov in tako naprej, ki so bežali, se vračali na sever in na severozahod. Tako da o tem sicer sam še premalo vem, ampak je to eno področje, ki bi se ga morali Mariborčani še bolj zavedati. Da imamo v nebesih verjetno množico priprošnikov in bi se morali k njim morda še bolj zatekati. Vaš sobrat, svetniški kandidat, gospod Andrej Majcen, ja, ki je deloval na Kitajskem toliko let, ja. Ne, vam je gotovo duhovnikom nasploh lahko vzgled te ustrajnosti, kako je treba v Božjem vinogradu ustrajati, kljub preganjanjem. Ne? Torej, Majcen, ja, je bil 44 let misionar. 22 na Kitajskem, 22 v Vietnamu in tam velja pravzaprav za ustanovitele Salezijanske družbe. Trikrat je bil izgnan strani komunistov. Prvič na Kitajskem, potem dvakrat v Vietnamu. Zanimivo, gostili ste tukaj že mojega sobrata Toneta Ciglarja, ne? Ki je približno takole rekel, če že nimamo dovolj duhovnih poklicev iz lastnih vrst, pa molimo sami zase, tisti, ki smo v tem Božjem vinogradu, da bi živeli čim dlje, pa čim dlje lahko delovali. Kaj te vemo, gospod Majcen je umrl star 95 let na svoj rojstni dan, ne? Ampak do zadnjih dni, da tako rečem, je dejansko garal v Božjem vinogradu. 70 let je doba našega življenja, 80, če smo krepki, piše Sveto pismo. Se pravi, do 95. leta Bog ga je še potreboval še, tukaj. Še. Ja? Tako. Ko ste omenili, da ste iz Župnije Gornji grad, ja. Kakšne vzgoje ste bili deležni? Zelo lepa okolica, ki je sedaj verjetno tudi bila malo prizadeta zaradi teh zadnjih poplav. Pa vendar vi ste tam preživljali verjetno zelo lepo otroštvo. In kako je prišlo do tega, da ste našli Salezijance? Ne vem, če so tam delovali. Ja, to so zanimiva Božja pota. Mogoče najprej to res pozdrav tudi vsem prebivalcem z Gornje Savinjske doline, ki jo še vedno imam za svojo, da tako rečem, deželo. Ne? Tam so v glavnem vsi moji sorodniki. Hvala Bogu, od teh najožjih sorodnikov ni bil nihče kaj bolj v teh dneh prizadet, ampak če že drugega ne, pa ne bodo mogli v službe, ker so prizadeta ta podjetja in tako naprej. Pa vendar, ja, v teh dneh zelo čutim z njimi. To vse zadnje, najraje bi šel tja pa kaj postoril, ampak preprosto ne more človek vsega. Tako da vsem lepo zdrav in sočutje in obljuba molitve za te preizkušene brate in sestre v Zadrečki in Zgornji Savinjski dolini. Ja, tudi Gornji grad je bil prizadet, mislim, da čez 100 objektov pod vodo, ogromno plazov v teh dolinah, ki se zgrinjajo proti Gornjemu gradu. Seveda Zgornja Savinjska, Luče, Ljubno so meni tudi zelo znani kraji in znani ljudje, ki so bili zelo preizkušani. Ja, to so lepi kraji, če ni. Čudoviti kraji. Ja, čudoviti kraji. Ne samo Logarska dolina, pa je Robanov kot, pa je Zadrečka dolina, pa so ti hribi. Menina planina, Rogatec, Mozirska planina, potem Kamniško-Savinjske Alpe.
Ja, tukaj sem jaz odraščal. Tukaj sem jaz živel do zaključka svoje osnovne šole. Res je, da je Gornji grad v zgodovini cerkve zelo poznan. To je bila dolga leta, stoletja, rezidenca podletna rezidenca ljubljanskih škofov. Ne nazadnje, pri nas tam je pokopanih 9-10 ljubljanskih škofov v Gornjem gradu. Potem tam je bilo neke vrste semenišče. V baziliki so pokopani? Ja, tako. Ampak nisem bil nikoli dol, žal. Potem tam je bilo neke vrste semenišče, bogoslovje, neka visoka bogoslovna šola. Potem, še pred tem, ne, je Gornji grad znan kot kraj, kamor so najbolj južno prišli benediktinski menihi. Ne, benediktinski menihi. Ja, po drugi strani pa moram reči, kljub, rekel, tako bogati duhovni zgodovini, ko sem jaz šel na pot duhovništva in potem, ko sem imel novo mašo, mislim, da 85 let v našem kraju ni bilo nove maše. In tudi temu se potem čudi, kako pa, da sem pa jaz našel to pot. Ne? Ko sami pravite, to ni Salezijanska župnija, je pa bil pri nas za župnika v letih, ko sem bil ministrant, torej v letih osnovne šole do mojega končanega 6. razreda, gospod Janez Zorko, ki je imel brata Salezijanca, pa tudi on je pot svojega duhovnega poklica začel pri Salezijancih. Nekje v času bogoslovja pa je potem šel k škofijskim duhovnikom. No in gospod Zorko je vabil za pastoralno pomoč veliko v župnijo tudi Salezijance, za spovedovanje in tako naprej. Med drugim pa je povabil tudi gospoda Mirka Žerjava, Salezijanca, rokohitrca. Znamenitega. Tako, znamenitega rokohitrca, čarovnika smo rekli. No in on je pokazal neke zadeve tudi mladim, tja smo smeli priti tudi ministranti, in on je enega mojega prijatelja ministranta povabil na duhovne vaje, pa da naj še svoje kolege povabi. In tako smo šli prvič na duhovne vaje v Želimlje, ko sem jaz končal 5. razred osnovne šole. In tam ste se navdušili? Potem, ko sem se odločil, da grem v Želimlje v srednjo šolo, pa so me kakšni gospodje celo spraševali, pa zakaj greš v Želimlje, zakaj ne v Maribor, ti spadeš še v mariborsko škofijo. In sem rekel, jaz se živo spomnim, jaz se tam počutim že čisto domačega. Res je, moram reči, to je pač bil razlog, zakaj sem šel v Želimlje. Zakaj sem pa res se odločil za duhovni poklic, nič posebnega se ni zgodilo v življenju. Ampak jaz, ko nazaj gledam, je to neke vrste mozaik. Mogoče sam kakšna stvar, ki sem jih izvedel pozneje, ko sem že bil skoraj pri duhovništvu. Mama, kjer je bilo 9 otrok, jih je 5 umrlo, majčkenih, eden med njim bi bil fant, ki je umrl pri 9 letih. Torej, vaš stric? To je moj stric, ki ga nisem nikoli poznal. Tudi ne vem, kako moj ime. Ampak vsi so pravili, mama mi je pravila, kako je bil ta fant dober in kako so o njem govorili, da bi pa šel za duhovnika. Pri očetu je bilo še drugače. Ne? Pri očetu je 12 otrok. 8 fantov, 4 dekleta, seveda so že vsi umrli. In v takih velikih družinah pa na deželi se je govorilo, da pač eden mora iti za duhovnika. Ne? Koliko bratov, sester imate vi? Jaz imam pa 2 brata, mlajši pa starejši, pa sestra, ki je najstarejša. Torej smo 4. No in so govorili za mojega očeta, ne? Da naj bi bil on tisti, ki bi v družini moral iti za duhovnika. Ne? Vmes se je zgodila druga svetovna vojna, to je spet zgodba zase, zlasti glede očeta. Ampak potem po končani vojni je on ostal doma. In se je vse lepo izteklo, tako da je sinko postal duhovnik. Tako, tako. Čudovito. No, potem v drugem razredu sem postal ministrant, sem bil povabljen in sem z veseljem in sem, še danes vem, da sem dejansko vsak dan šel k maši. Vsak dan? In mi ni bilo težko. 3 kilometre daleč menda. 3 kilometre, slabe 3 kilometre. Ravno toliko, da nismo bili tisti, ki bi se smeli s kombijem voziti v šolo.
tako da je bilo treba tudi peš v šolo. Mm-hmm. In takrat je bilo še tako do 5. razreda, zjutraj maša, popovdne šola. Mm-hmm. Res mi ni bilo težko. Vsako leto v času gospoda Zorka je bilo treba ene dvakrat v letu, zelo zgodaj vstati že ob 3, ker je bila maša ob 4 zjutraj, ker je potem gospod šel malo na okrog. Preden spregovoriva malo o vaši salezijanski karizmi in mnogih dejavnostih, ki jih imate salezijanci v Sloveniji, bi najprej rad izvedel, v kakšnem obdobju in razmerah je živel in deloval Don Bosco, da je začutil potrebo pomagati mladim. Zdaj ne vem, če smem se še mečkem vrniti nazaj. Lahko, izvolite. Da ta mozaik malo dopolnim. Torej, v 5. razredu sem šel pol na duhovne vaje in nadaljeval v 6., 7., 8. Potem, mogoče ena zelo pomembna stvari, pel sem pri župnijskem zboru, samo v 8. razredu, nekrat ena od pevk, starejša, sošolka od sestre, vpraša, a boš ti rešil za duhovnika? In se mi je tako dobro zdelo, da me je eno tako fejs dekle vpraša, ne, za tiste moje skrite načrte. In drugo, učiteljica glasbe in likovnega pouka, zdaj je živi ravno v Nazarjah, ki so zelo, zelo prizadeti, mislim, da tudi njihova hiša. No, in je prvo leto takrat učila in me je proti koncu leta, ki me je imela tudi pri šolskem zborčku, vprašala, Janko, kaj bo šel pa ti študirati? In se je moj sošolc v glasu, on bo šel pa za fajmoštra. In potem se ta učiteljica, in to je bilo leta 1974, oglasi, pravi, fante pa dekleta, jaz ta poklic cenim in spoštujem. In to je mene kot mladega fantiča, jaz sem bil med najmanjšimi v razredu, nekako potrdilo v tistem, ali pa nekako, kot je nekdo, vsi smo zelo radi imeli to učiteljce. Vas dodatno opogumilo. Ja, dodatno opogumi, ti prizna tisto tvoje skrito željo, odločitev, ki jo nosiš v sebi. No? Mm-hmm. In to so taki drobci. Je. Dobro, gremo k Don Bosco. Ja, Don Bosco je živel v času začetka industrijske revolucije. In seveda on se je kot mlad fant, da tako rečem, odločil, da hoče biti duhovnik. Ne. K temu so mu pomagale sanje pri 9 letih, ne bomo tem na dolgo in široko. V glavnem, potem je pač želel postati duhovnik, zato je študiral, zato je prišlo doma do konfliktov, zlasti s bratom, polbratom, kajti imel polbrata iz prvega očetovega zakona. Potem se je oče drugič poročil z Don Boscovo mamo. Torej, glavnem, precej napetosti, ta starejši brat bi hotel, da dela doma, da dela na kmetih, da dela na poljih, da ne, on bi pa samo za knjigami, ne. Ampak Don Bosco je to želel, pri 12 letih ga je mama, lastna mama, poslala od doma za več kot 2 leti, v bistvu, da je šel drugam, da ne bi bilo doma napetosti. No in potem nekje pri 14-15 nadaljuje to pot. Pripravljeno duhovništvo. V glavnem, ko on postane duhovnik, ne, mu ponudijo najrazličnejše, tudi donosne službe pri kakšni bogati družini in tako naprej. Ampak s pomočjo duhovnega voditelja se on odloči, da bo še malo študiral, zlasti moralko, da bo kot mlad duhovnik si nabiral izkušnje in je dejansko takrat obiskoval tudi zapore. In ko je videl te mlade, včasih tudi 8-10-12 letne fantiče, ki so bili v zaporih samo zato, ker so ukradli kos kruha ali jabolko. Ker so bili lačni. Ja, ker so bili lačni. In on je na nek način tudi s pomočjo duhovnega voditelja zorel ta sklep, da ti mladi nimajo nikogar, ki bi se zanje zavzel. In zato je on na nek način, tudi ko je delal pri eni grofici Barolo in je bil neke vrste kaplan, deklet, ki so bile pri njej v sirotišnici, rečemo, ne, je rekel tako, za dekleta je že poskrbljeno, za fante ne, zato sem se odločil, da bom delal za njih. Znana je njegova izjava, ker je zelo ljubil cerkev, tudi svetega očeta, papeža, da papeževa želja velja zanj kot ukaz. Ne? Ta Don Boscova izjava je zelo močna in tudi v teh časih, ko vidimo, da, je kake, da so kake napetosti v cerkvi, če hočete, za nas to še vedno zelo velja.
Če samo povem primer, torej Salezijanska družba ima ogromno dela po celem svetu in da papež v mnogih primerih, zlasti v Afriki in Južni Ameriki, ki bi rekel, imenuje ogromno Salezijancev za škofe. In to je za našo družbo kar velik, da tako rečem, hendikep včasih. Nekaj podobnega se je zdaj le zgodilo. Prvič se je zgodilo, da papež imenuje enega vrhovnega predstojnika, redovnikov za kardinala. Se je prvič zgodilo. In je imenoval našega vrhovnega predstojnika za kardinala. Ne? Recimo to. Tega naš vrhovni predstojnik ni vedel prej. Je zvedel tako kot vsi drugi. Med tisto... Ta papež pravzaprav zelo preseneča v teh smislih. Ja, zelo preseneča. Recimo, ne. In kdaj se je to zgodilo, a ne, ko je v svet ali pa cerkev, ne, zelo poudarjala pobožnost do Jezusovega srca. To je bilo konec nekje 19. stoletju. In so zato, poznamo ta takrat tudi določena prikazovanja in tako naprej, so se odločili, da mora v Rimu stati cerkev srca Jezusovega. In so začeli graditi. Je papež gradil kakorkoli, ne? In niso uspeli dograditi. In potem, zadaj je tukaj sicer še ena močna, breko, preizkušnja, ne? Ker je bil Don Bosco v kar velikem konfliktu, oziroma ne on, škof je bil v nekem konfliktu z Don Boscom, ker Don Bosco je hotel, da je Salezijanska družba direktno pod papežem, krajevni škof je pa hotel, da bi to bili vse njegovi duhovniki, po domače rečeno. No zaradi tega je prišlo do neke napetosti in eden od kardinalov je predlagal papežu, preizkusimo Don Bosca in njegovo pokorščino. Ne? In ga papež pokliče in prosi, če bi on dogradil cerkev srca Jezusovega. Pa to moramo vedeti, to je bilo zadnja leta Don Boscovega življenja. In Don Bosco reče, podobno, kar se rekli, ne, vaše želje je zame ukaz, ampak samo eno vas prosim. In mu papež reče, denarje ti ne morem dati. In Don Bosco odgovori, vem, želim samo, da me blagoslovite. In še drugo bi vas prosil, če lahko poleg cerkve zgradimo še zavod za Salezijance in za mlade. Papež je rekel, vi samo gradite. Ne. Seveda, ta zadnja leta, leto dve, je potem Don Bosco ogromno romal po Franciji, po Španiji, zbiral denar, glas o njegovi svetosti se je že širil in dogradil cerkev. Bila je posvečena 14. maja, praktično pol leta po tem dogodku je pa Don Bosco umrl. Tudi po svoji smrti še naprej veliko roma, v pripravi na 200. obletnico njegovega rojstva ste leta 2013 Salezijanci v Slovenijo pripeljali relikvije svetega vašega ustanovitelja. Ne? Pa me zanima, kakšne sadove pusti takšen obisk med verniki v dušah ljudi? Takrat sem bil predstojnik slovenskih Salezijancev in je to bilo zame ena največjih dožnosti oziroma izzivov, kaj vse narediti, da bi res poleg vseh organizacijskih stvari bili tudi neki duhovni sadovi. Moram reči, da je bilo na začetku kar nekaj dilem oziroma dvomov in tako naprej, ampak potem moram reči, da so bili to res milostni dnevi. Torej, te relikvije so romale ne samo pri nas, ampak so romale po celem svetu. Po celem svetu so se dogajale zelo zanimive, bom rekel tudi čudežne stvari. Ne, ne bom zdaj le šel podrobnosti, ker to bi bilo samo za eno oddajo. Jaz sem se takrat odločil, da bom kot predstojnik Salezijancev v Sloveniji dejansko ves čas romal z relikvijami. In sem bil 18 dni na poti, od jutra do večera. Relikvije so začele romati na Šentilju, na mejnem prehodu. S prvo večjo postajo v Mariboru, ker sem doživljal izredne stvari v smislu, to je bilo sredi betona,
nedokončano sredi te finančne krize, nikjer nobenih darov, gradnja se je ustavila. In so potem te relikvije romale po vseh naših škofijah. Glavne slovesnosti so vodili ordinarji vseh škofij z nuncijem in škofom iz Beograda. Poromale so tako k frančeškanom, ko je mladinska maša, tako v Želimlje v našo šolo, tako na Breze kot narodno svetišče. Res lahko rečem milostni trenutki. Mislim, da je takrat s temi relikvijami v tej upodobitvi natančni svetega Janeza Boska bila njegova roka, ne? Ali kaj je bilo od relikvij? Torej, te relikvije so se odločili, da romajo v steklenem sarkofagu. Don Bosco, tudi zaradi otrok in mnogih starejših, je bil podoben, rekel, neka voščena lutka, če tako rečem. In na njegovi srčni strani, ne, oziroma tam, kjer je srce, je bila njegova desna roka, torej ostanki desne roke, tudi zelo simbolno, zakaj. Desna roka je znamenje dela, je znamenje blagoslova, znamenje odveze pri spovedi in tako naprej. Gospod Potočnik, v različnih službah ste sodelovali v tolikih letih, mislim, da že 36 let, delujete kot duhovnik pri vodenju in animiranju vaše inšpektorije salezijanske svetega Cirila in Metoda, kot magister novincev več let, inšpektorjev vikar, svetovalec v inšpektorialnem svetu, inšpektorjev delegat za misijone, delegat za salezijansko mladinsko pastoralo, za formacijo, za duhovne poklice. Veliko let ste bili ravnatelj, torej predstojnik redovnih skupnosti, večkrat tudi namestnik ravnatelja. Katera od teh služb ali pa dejavnosti, ki ste jih opravljali, je vam osebno dala največ koristi tudi za vašo dušo, za vašo duhovno rast, za vaše približevanje Bogu, za vaše posvečenje? Težko bi rekel, da je kakšna od služb. Nisem še povedal, da ste bili veliko let tudi glavni predstojnik salezijancev v Sloveniji, torej inšpektor. Ja. Torej, poleg vseh teh služb se mi zdi bistveno bolj pomembno poslanstvo, ki sem ga upravljal. Tako da bi jaz rekel, da je mene kot duhovnika, kot salezijanca, sta zaznamovali predvsem dve stvari. Delo z ministranti, pa delo na področju oratorija. Delo z ministranti, že kot bogoslov sem 5 let vodil ministrantsko skupino v župniji Ljubljana-Rakovnik, in potem 7 let urejal revijo Ministrant in kar nekaj let, bi rekel, organiziral tudi zelo znamenit rakovniški ministrantski kviz. Recimo, to je eno tako področje. Poleg tega bi dodal še zraven tudi duhovne vaje za ministrante v Želimljem, ker sem tudi nek 8 let vodil te duhovne vaje. Torej, to je bilo eno tako področje, ki se mi zdi, da me je zelo zaznamovalo. In drugo tako področje je področje dela oratorijskega dela, tako v sklopu najprej ljudskih misijonov, ker smo v bistvu začeli s to besedo oratorij in da smo nekako pod to besedo razumeli približno te dejavnosti, tak program, kot ga danes poznamo pod oratorijem, s to razliko, da je bilo to med šolskim letom in da smo namesto veruka tiste teden imeli oratorij vsak dan za otroke. To je to prvo področje, ki me je zaznamovalo, saj sem potem bil približno v vseh drugih službah, če tako rečem, 10 let nekako odgovoren za ta projekt oratorij po vsej Sloveniji, ko smo začeli nekje na 6, 10 župnijah, pa prišli do 300, 350 župnij. Bolj poredko govorimo o ministrantih v cerkvi. Kako pomembna skupina v cerkvi so ministranti, tudi na kakšen način je treba delati z njimi in česa jih pravzaprav naučiti? V čem ste se najbolj trudili? Jaz, ko sam gledam nazaj, ko sem tudi sam bil ministrant, ne, se mi zdi, da je ena temeljnih stvari, da pač tem mladim fantičem in fantom in mladim, da je ta bližina z oltarjem, z duhovnikom in z Jezusom
da postane nekaj domačega, če hočete nekaj privlačnega. In v tem se mi zdi potem tudi rojevajo te odločitve za duhovni poklic. Kaj pa spoštovanje, to je vendarle najbolj sveti prostor v cerkvi, ne? Kjer so ja, ministranti. Tako. Se pravi, ta bližina. Dobro, omenila sva vašo karizmo, torej karizma salezijancev je vzgoja mladine. Pa me zanima, kakšne dejavnosti pravzaprav na tem področju vzgoje, tudi izobraževanja mladih, imate salezijanci v Sloveniji? Ja, pred vojno je bilo to zelo pestro. Vojna in povojni čas je vse naše delo pravzaprav prekinil. Ne bom rekel nič, ampak prekinil. Po vojni, da smo preživeli, je bilo izredno pomembno, da smo najprej delovali po župnijah. Tako zapolnili veliko župnij, tudi tiste škofijske župnije, ker so bili škofje brez duhovnikov. Potem se je kmalo začelo po vojni tudi to delo na področju ljudskih misijonov in katehetskih pripomočkov. O prihodu v Slovenijo pa ste se vendar ukvarjali večinoma z mladimi, tako, ne? Tako, seveda, seveda. No, zdaj, v tem času ali pa po osamosvojitvi Slovenije, ali pa še tista zadnja leta, tik pred osamosvojitvijo, smo pa že lahko začeli razvijati tudi neke res bolj tipične salezijanske oblike poslanstva. Tako smo ob stoletnici Don Boskove smrti leta 88 zagnali ali pa izvedli tako zelo zanimiv projekt Don Boskovega šotora. Ko smo z Don Boskovim šotorom, v njem smo pripravili tudi poseben strip tehniko, neke vrste razstavo, Don Bosko življenje pisal stripu, nekaj mladih duhovnikov, nas je bilo vključen projekt, pa nekaj mladih. In smo hodili iz kraja v kraj za vikende, da smo predstavili Don Boska. To je bila ena taka. Druga stvar, takoj isto leto ob osamosvojitvi Slovenije, ker je v naši srednji verski šoli želimo, bilo če dalje manj kandidatov za duhovništvo, smo rekli, tukaj že imamo strukturo, dajmo, če zakonodaja omogoča, tudi šolstvo, privatno šolstvo, dajmo zagnati gimnazijo. Ne? In to je bila prva zasebna prva gimnazija. Prva zasebna gimnazija, celo škof Šuštar je takrat izjavil, da je to neke vrste cvet oziroma lastovko znamen, nekakorkoli osamosvojitve Slovenije. To povezano s šolo smo potem takoj začeli z internatom oziroma dijaškim domom. Kakšno leto, dve pozneje so mladi z mladimi duhovniki na Rakovniku videli drugo nišo, tako imenovanega uličnega dela. So hodili v določene področje Ljubljane, zlasti področje Fužin, in so tam nudili program, razvedrilo, igra, kakorkoli. Potem so vas verjetno tudi bolj spoznali ljudje, ne? Tako in potem kmalo smo ta program obogatili tudi s tako imenovanom programom Busa veselja. Torej, spravim avtobusom, na katerem je bilo možno igrati ročni nogomet, kakšne druge družabne igre, pa tudi imeti inštrukcije in tako naprej. To je eno tako področje v začetku 90-ih let. Temu se je pridružil potem tudi Maribor, ki je hotel biti malo, da tako rečem, ne bom rekel konkurenca, ampak če imate vi avtobus, bomo imeli pa mi vlak, ne? In tako smo na področje torej naše župnije pripeljali vagon veselja, poštni vagon, kot nek prostor za druženje mladih, mladinski center. Potem na Rakovniku smo proti koncu 90-ih let začeli z glasbeno šolo, ki danes še vedno lepo deluje. Potem, ja, v glavnem te stvari, no, pred več kot desetletjem, dvema desetletjema, ko smo pa v Celju začeli svoje poslanstvo, smo pa tukaj začeli s tako imenovanim programom projektnega učenja mladih, PUM. Gre pa za to, da smo v ta program vključevali mlade, srednje šolce, študente, ki niso končali šolanja.
In so pri nas dobili možnost, da so ali kakšne izpite dokončali, kakšno maturo, da so si iskali službo in tudi ta program še vedno teče. Magistrirali ste iz salezijanske duhovnosti. Kaj je torej najbolj značilno za to salezijansko duhovnost? Tu vam je bilo duhovno vodstvo pomembno, pa tudi mladi so vzgojitelji mladih. Zakaj? Kako je to mišljeno? Glavnem, ja, fakulteto sem pač zaključil z diplomsko nalogo. Mladi so vzgojitelji mladih. Poskušal sem pač nekako utemeljiti to, kar se je potem razširilo po celi Sloveniji, to animatorstvo mladih, ne, kako dejansko, kako bi rekel, kako je za otroke, pa za tiste, ki začnejo odraščati, dejansko izredno pomembno, da imajo ob sebi lep zgled mladih, ne, ki se za njih žrtvuje in tako naprej. Ne. Tako je bilo pri Don Bosku, je tudi že Don Bosko svoje, da tako rečem, boljše fante pošiljal na igrišča, učilnice, da so bili njegova podaljšana roka. No, potem pri magisterski nalogi pa sem poskušal nekaj več stvari razmišljati, pisati o duhovnem vodstvu, ker pa sem poskušal pač povedati, da tukaj ni mišljeno samo duhovno vodstvo v najožjem pomenu besede, ampak kako pomembno je mnogo stvari, od tega, kakšno knjigo imam v rokah, do tega, kako je dvorišče urejeno, ali so kje kakšni plakati, posteri, kako to nagovarja in torej, kako nagovarja okolica, kako nagovarjajo vsi ljudje, kako pomembno je recimo tako skupno duhovno vodstvo, ne vem, Don Bosko večerni govori, ali pa recimo besedica na vhodu Boskova, kako mimo grede nekomu nekaj poveš, tako da, ne, da ga ne prizadaneš pred drugimi, ampak da ga malo spodbudiš za kako stvar. Mislim, cel kup teh stvari imamo. Koliko je za vas, salezijance, pomembno, da imate radi, kar imajo radi mladi? To sprašujem zaradi tega, ker sem spremljal sedaj svetovne dneve mladih v Lizboni. Glasba, denimo, je lahko mnogokrat neka skupna točka za srečanje z mladimi. Tu na svetovnih dnevih mladih smo opazili nekega duhovnika, ki je pred to množico, pred škofi in vsemi vrtel glasbo, ki se mi ni zdela ravno primerna za tak cerkveni ambient, za pač tako, tako srečanje. Delovala je precej razbijaško. Ali se je res treba mladim prilagoditi tudi v tistem, kar ni najbolj v redu, da bi se jim lahko približali? Tukaj smo na nekem terenu morda, kjer se da debatirati, kjer se lahko tudi skregamo, tako ali drugače. Ampak jaz bi ob tem, kar ste rekli, imejte radi to, kar imajo radi mladi, da bodo mladi imeli radi to, kar tudi vi cenite. Jaz mislim, da na to ne smemo pozabiti. Ne? Da na to ne smemo pozabiti. Ne? Zelo hitro lahko mi odbijamo ogromno ljudi s svojim takim ali drugačnim ravnanjem. Ne? Ampak spet moramo se zavedati, kako bi rekel, to, kar so se mi da pred dodaje pogovarjala, ne vemo, kaj vse nosijo ti mladi, kaj vse želijo, kaj vse je za njimi v njihovih življenjih. Ne? Torej, če hočeš nekomu nekaj dopovedati oziroma se mu približati, ne, ne moreš z nekih principov vse takoj zavreč. Ne? Šele takrat, ko bom jaz nekom na nek način prijatelj, ko bo on čutil, da je sprijet, da je ljubljen, da je upoštevan. Ga najti v tistem, o čemer on je. Ne? Tako, takrat mu lahko pa tudi jaz nekaj povem. Mm-hmm. Tako, takrat bo tudi on mene slišal, morda tudi kaj upošteval, morda ne takoj, morda čez leta, dve ali deset. Tukaj je to načelo tudi sejavca, ki seje, in upa, da bo kakšno seme tudi postalo. Vi ste veliko let delali vzgojenci, tako v malem semenišču kot bogoslovci, ne? Pa me zanima, kakšen pomen dajete zaupanju in ljubezni med gojencem in vzgojiteljem? Recimo, bom povedal sam primer, ko sem bil kot inšpektor Črni gori, naši skupnosti Podgorici,
jim je proti koncu, bil sem pač 3-4 dni tam, pri nedeljski maši po maši, eden od možakarjev, tam pri svojih 45 letih, prinesel razglednico, ki sem mu jaz pisal iz Želimelj, ko je on hodil v Želimlje na duhovne vaje. Spet tukaj, ne, vprašanje tega prijateljstva, zaupanja je zelo pomembno, je pa res, da danes, ko se toliko stvari, ki bi rekel, lahko razume drugače, ali pa tudi, ko prije do kakšne zlorapa, ne, da potem mogoče pa lahko tudi pri vzgojiteljih ali kjerkoli nastopi tudi nek strah, kaj je ja, kaj ne, kako ja, kako ne. Ampak mislim, tukaj nek, nas mora voditi neka modrost, ne, ampak mislim, da tudi mladi zelo hitro začutijo, ali si z njimi ali ne. Ali nisi, ja. Znanih je veliko tehnik, metod za dosego nekih vzgojnih ciljev. Kolikšen pomen dajete vzgojitelju in njegovi osebnosti? Ko sem pred davnimi leti zagovarjal, ne vem, svojo nalogo ali diplomsko ali magistersko, ne, sem nekje noter citiral tudi eno misel, ne, mislim, da Terezije Velike, ki oziroma, to sem potem razlagal, ki govori o tem, da ima za svojega duhovnega voditelja raje učenjaka kot pa svetnika. Medtem, ko vemo, kako danes tudi mnogi govorijo, tudi ne vem, če ne papež, da mladi potrebujejo predvsem pričevalce, svetnike, ne pa toliko učenjake. Ne? Tako da, kaj bi rekel, mislim, da predvsem to gledajo, iščejo, ne, kako nekdo res pričevalno živi svoje življenje, svoje krščanstvo. Kakšne vzgoje naj bi bil deležen vsak posameznik, da bi mu omogočala uresničiti samega sebe? Znane so razne manipulacije na tem področju. Lejte, ko mladi, ko otroci začutijo, da so nekje, da ima nekdo čas za njih, da nekdo upošteva njegove talente, da nekdo, rekel, sliši, da ga nekdo sliši, a ne? Ne samo, da z njimi nori in tako naprej, ne? Da nekdo čuti z njim. Zdaj, kako to v vsakdanjem življenju, lejte, spet, jaz se bom spet tukaj vrnil k sejavcu, ne? Če nekdo se res trudi, da obdeluje svojo zemljo, da poskuša sejati tisto, kar je dobro, ne, ne plevela, ne, in tako naprej, potem lahko živimo v upanju, da bodo tudi ti, ki so deležni te naše vzgoje na tak način, da bodo rekel, nekaj od tega odnesli. No. Verjetno pa je najpogosteje potreben neki individualni pristop, vendar le je vsak človek nekaj posebnega, ne? Ja, gotovo, lejte, ravno popovdne bom šel na Pohorje, kjer je skupina mladih na tako imenovanem muskovniškem tednu oziroma tednu duhovnosti. In če berete potem vtise, a ne, kaj se jih najbolj dotakne? Petek popovdne, ko je spovedni popovdne, ko je priložno za spoved, ko pride še kakšen duhovnik več, ko, ne vem, je skupina 50 mladih, pa nas je gor 6, 7, 5 duhovnikov, ne, in si vzamemo čas za to, za ta zakrament, pri katerem, rekel, ja, je in duhovni pogovor, in izpoved grehov in vse skupaj, ampak to mnoge zelo, zelo, zelo nagovori, preprosto zato, ker takrat pride do nekega res osebnega srečanja, ko začutijo, da jih nekdo res sliši, morda na vse zadnje ni najbolj pomembno tudi potem, kaj jim pove, ampak preprosto, ko lahko se izpovejo. Ne. Gospod Potočnik, eno najtežjih področij vzgoje je, menim, da spolna vzgoja mladih. Danes smo prepogosto priče, da se jo prepušča samo volji nekih sistemov, ki so človeku, kot opažamo, v resnici sovražni. So pa na to vzgojo usode ljudi vezane veliko bolj, kot si lahko mislimo. Koliko lahko salezijanci pomagate pri pravilnem odnosu do tako občutljivega področja? Koliko lahko pomagate staršem,
vzgojiteljem, učiteljem? Že s tem, ne, da smo z njimi, da jih spoštujemo v njihovem, kar so, ne, fantje, dekleta in tako naprej. Naša naloga je tukaj zelo pomembna. Recimo, če pogledam zdaj malo v naše misijonske kraje oziroma kraje, ki deluje tudi v večinsko muslimanskih deželah, ne, kaj lahko vi tam naredite? Ne? In pravijo mnogi, tudi vrhovni predstavnik, če drugega ne, ne, tam jih učimo, kako naj fante spoštuje dekleta in kako dekleta naj spoštuje fante. Recimo, ne. Gotovo, da potem, ko začnejo odraščati, koliko so v naši okoli, če pride do debate ali pogovora o teh tematikah, je spet izredno pomembno svoje strani, da smo zelo prosojni oziroma, da živimo neko res čisto življenje, ne? Da nam nihče ne more, da tako rečem, učitati. Ne? Po drugi strani pa in tudi povedati vso resnico. Ne? Ne? Povedati vso resnico. Ne? Lahko, da je morda v tistem trenutku vsi ne bodo razumeli ali pa sprejeli, ampak mi smo dolžni jim to nekako povedati, pokazati, se o tem tudi odprto pogovarjati, ker je pač to možno, ker ni vsaka okoliščina ali pa vsak trenutek vedno primeren za to, da odpremo neke take debate. Ne. Prej ste že omenili, da ste vodili projekt Oratorij Slovenija. Ravno v teh dneh smo v počitniškem času, ko se dogajajo oratoriji po naših slovenskih župnijah. Ravno danes sem bil na Ptuju, kjer so mi povedali, da je okoli 190 otrok letos navzočih vsak dan na oratoriju na Ptuju. Oratorij je postal projekt nacionalnega pomena, so rekli slovenski škofje, že od 90-ih let prejšnjega stoletja naprej. Zaslužil si je tudi najvišje priznanje cerkve v Sloveniji, odličje svetega Cirila in Metoda. Kaj danes pravzaprav ta oratorij pomeni? Vem, da ste začeli na tak način nekje v Radencih pred tolikimi leti, ko je menda ravno gospod Ciglar, ki ste ga omenjali, dejal, da bi vendarle morda lahko zamenjali za nekaj dni verouk z oratorijem. Ja. Ali kako je bilo? Ja, bom rekel, to je morda ena od stvari, ena od projektov, ali kakor hočemo temu reči, za katerega sem zelo vesel, tudi osebno zelo vesel, da se je razvijal tako, kot se je, ker bi se lahko ne. 10 let sem bil nekako odgovoren za to, rekel, za ta projekt. Takrat zelo na prostovoljni bazi, ne, kolikor je časa ostajalo, pa že takrat smo veliko časa in energije vlagali to tudi v bilik sodelovanju tako naše sestre, redovnice, tako tudi mlade, tako da je to skupni projekt. Ne. Ja, začetki so pa bili taki. Jaz pravim, pri mnogih stvarih so začetki taki, da imajo več izvirkov, ne, kot reka, ki ima več pritokov, ne, na začetku. Ne. Tako so sestre poskušale konec 80-ih let za določenimi oratorijskimi programi, pa so se kmalo odrekle besedi oratorij takrat. Potem omenjal sem prej Don Bosco Šotor, ki je bil poskus nekega takega potujočega oratorija. No in potem je pa res eden glavnih, kaj bi rekel, tisti, ki je dal ta izziv, dajmo nekaj narediti, ne, je bil gospod Tone Ciglar. Zakaj ne bi tega poimenovali oratorij? In smo rekli oratorij, kako bo vsak dan v času misijona, od sobote do naslednje nedelje. K temu sem takrat povabil še enega sobrata bogoslovca, ki je danes duhovnik in je dovodil tudi dolga leta Skalo in je zdaj v Podgorici v Črni gori, zelo lepo dela, Rudi Tisel. In smo res se tega lotili z vsemi temi elementi oratorija. In rezultat je bil? Rezultat je bil, da sta kaplan in župni takrat rekla, ja ne vemo, morda bo prišlo 30 otrok, ne, mogoče, ne.
pa jih je bilo prvi dan 70, v nedeljo 90, potem pa čez teden v Radecih od 150 do 170. Tako da, ja, to je bil prvi res tak, res program. In potem sem ene 3 leta imel podoben program na enih 15 župnijah. Mm. Naj vas še vprašam, kako je danes, kako se lotiti priprave oratorija za otroke, da bi bil dovolj privlačen, obenem pa tudi nagovorljiv, tako za najmlajše, kot tudi za najstnike? Ja. Torej, gotovo je potrebno precej reklame, potem mora biti določeno število mladih, ki so pripravljeni nekaj svojega počitniškega časa darovati za ston za mlajše. Mora biti tukaj neka oseba, ki je zmožna te zadeve malo voditi. Seveda je mogoče res najtežje vključiti v ta program neke najstnike tam proti koncu osnovne šole. Rešitev pa je v tem, da jih čim prej poskušamo vključiti v pomočnik, da so pomočniki animatorjev, torej da jih čim prej poskušamo z nečim zaposliti. Ob koncu še vas vprašam, vem, da ste bili zelo aktivni, ko ste delovali na Rakovniku v Ljubljani, tudi z romarji, ki so prihajali tja k Mariji, pomočnici kristjanov. Kako se danes odvijajo ta romanja? Koliko ljudi še prihaja na Rakovnik se priporočati Mariji, pomočnici? V teh časih jo zelo potrebujemo. Ja, ja. Marija pomočnica, ja. Morda je to ena od stvari, ki sem jo morda premalo prej izpostavil, ne, da dejansko mene je zaznamoval Rakovnik. No. Rakovnik s tem romarskim svetiščem, ogromno je bilo teh praznikov, romarskih shodov. Res je, ko sem bil še bogoslovec, je bilo še veliko obiska, potem z leti malo manj. So bile pa druge oblike, da smo skupaj pripravili, ne vem, otroški dan, dan za otroke, tako imenovano Čarno jezero ali pa otroške zbore. Ampak vse to je bilo pravi na Rakovniku in vedno smo poskušali, da je tudi ta poudarek, da smo pri Mariji, ki je z nami, ki nas čuva, ki nas varuje, ki nas sprejema. Ne. Ja, morda je to problem. Problem romarskega svetišča na Rakovniku morda v tem, da je zdaj to v bistvu že v mestu. Pred leti, pred desetletji, ne, ko ni bilo toliko teh prevoznih sredstev, se je tja prišlo s tramvaji z vlakija. Ne. Danes je verjetno malo bolj zanimivo iti nekam v hribe, tako naprej. Ampak še vedno, Marija je še vedno tam. Prihodnje leto bo 100 let, kar je bila ta cerkev posvečena, tudi v ta namen se pripravljamo. Še vedno so lepe pobožnosti za praznik Marije Pomočnice, procesije s kipom Marije Pomočnice. Je pa res, ne, tudi kot človek doživlja vse te, če hočete, ali naravne katastrofe, ali kakšne druge duhovne katastrofe, še kako veljajo Don Boskove besede, ki je rekel približno tole, časi so tako težki, da res potrebujemo Marijino pomoč. Gospod magister Janez Potočnik, res iskrene čestitke v veliki hvaležnosti za vse vaše dejavnosti. Izjemno ste angažirani že vsa leta. Salezijanci sploh opažamo, ne, ker imate tudi toliko dejavnosti. Čestitke tudi vsem vašim sobratom. Zelo vas potrebuje slovenska cerkev, slovenska država, slovenski narod, da bi še veliko dobrega lahko storili za naše mlade, da bi jih pomagali usmerjati resnično na pravo pot rešitve. Jaz bi vam rekel še tole, ne? Kot odgovor. Morda je res, ja, da veliko delamo, da smo veliko časa z ljudmi, da je veliko programov, ne? Pa nam morda, ne, čas je zmanjka časa za molitev. Ne. Ampak je to delo, molitev. Ne? Ja, to je res. Ne. Torej, mi zelo poudarjamo ta vidik, da je delo, posvečeno delo, ne, molitev, ali da poudarjamo vidik duhovnosti vsakdanjega življenja. Ampak vse eno, ne, sem pred leti razmišljal, pa kaj, recimo, sestre Klarise, ne, kaj počnejo. Ne. Danes
pa zelo čutim potrebo po tem, da nekdo tudi za nas moli. Ne? Torej, vabljeni tudi gledalci televizije Exodusa, ne? Da molite za nas duhovnike, ki smo na terenu, za župnike, za vzgojitelje, da bi naše delo bilo tudi s pomočjo vaše molitve blagoslovljeno. Lepa hvala, ker ste bili naš gost. Hvala pa tudi vam, drage gledalke in gledalci, za vašo pozornost.